šla narediti te prave planinske štrukle, moramo najprej testu zamesti. Jedel sem že štruklove, pa jedel sem, mislim, štruklove. Skutne, ja. Pa orehove štrukle, sem skupše pa ne. Kako je pa to, a to je pač prav... Tukaj je značilno. Moje je bilo tista, ni bilo za dosto orehov, ni bilo nič za dosto skute, pa se rekli... Popa, vsak je malo, ne, to vsak sem pa še ful skupaj. Če čevada bo vzhajalo, rabva vas. Zdaj dodaš žlico sladkorja. Ja. In jaz bom dodal še mleko, da bo tekočino za dosti. Zdaj te bi pa prosil, te ima sol. Sol, ja. Prav ščep soli, daš pa prav okrog. Ne smej priti zdravom kvasa, daš potem robo. Tako da zdaj tu postiva, da malo vzhaja. V tem času mora pa pripraviti še drugo stvar. Tukaj je posoda, ker bomo pa dodali zdaj eno jajce, da vidim, kukaj razbiveš jajce. To mi gre, razbijeti. Ja. No. A kar normalno? Normalno vsuje eno jajce noter. Dodava polter, stopljen. In evo, tukaj dodava še mleko. Testo mora biti dost kompaktno zamešeno, sme biti bacasto preveč. Zdaj te bojo videli, bo rekli, evo, natahava zna, pa tudi zamej zna dobro. Testo nam vzhaja, zdaj pa pripravljava na del. Reka sva, da delava skutno orehove štrukle. Evo, skuta, domača. Jajca spred ful dobro razbivo in žurko. Zdaj da vidim, če jih poznaš še loč, ki so se prej pohvarjala. Ja, razbil za že v redi. Ha? Razbil za v redi. Tudi, evo, to mi super ti red, ej. Jaz sem zavljen in sem malo kjera si tega ne vidim. Jaz bom dal tukaj noter še limone. Ti pa imaš tukaj odzadi že mikser pripravljen, pa stepi en tak sneh, te prav. Zdaj tukaj jaz mešam jajca in limonovo lupino in skuto. Dodal sem sladko smetano. Zdaj tisti tudi uredi, zdaj pa še ta sok boš dodal noter. Zdaj pa valer, sicer ne on te prav. A ti si jih že dobil, kdaj z valerem? Ne. Ne? Tu mi še ne je ratalo. Še nisem da take sreče. Zdaj bo dala najprej od spodi drobtine. Evo, zdaj greva na nadev. Tam ima skuto, beljake sva reka, da bo omešala, da bo vsa stvar bolj rahla. Zdaj bo pa dodala rozine. Tukaj se zmejte orehi. Isto, pocelimo. Isto, pocelimo. Lepo ne trosiš. Panat. Če bi imela lešnike, pojela lahko na bod moja, bod moja. Tem lešnikom da boš tiste potavkla tem skolom po glavu. Ta verzija mi izmer bila fajn. Štruku sva lepo enakomerno, kakor je ratolo pripravila. Zdaj pa morala vso stvar dati dejansko notri zaviti v krpo. Tu bo pustila dejansko pol ure na eni strani vzhajati, pol ure obrneva na kontra, da še tam vzhaja. V tem času se bo na štedilniku se grela vrela voda, malo bojo solila in dala notri kakor čepito.